Take the beat to the street. Živjo! Danes začenjamo z globalnimi lokalci, ki se vračajo na domačo sceno. Brežiška ekipa Lilo Žame se je v domačem kraju namreč predstavila v posebni akustični verziji. V oddaji bomo raziskovali tudi izzive, s katerimi se soočajo mladi fotografi. Predstavljamo pa še mladi pesniški up in raziskujemo slovensko glasbeno sceno. Brežiška zasedba Lilo Žame se je na domačem odru pred kratkim predstavila v nekoliko drugačni obliki, kot smo jih vajeni. Koncert so namreč pripravili v akustični verziji, pridružilo pa se jim je še nekaj glasbenikov. Danes imamo eno tako izštekano različico, se pravi akustični aranžmaj, prearanžiran mičken večja zasedba, bo danes tukaj, se pravi, sicer nas je 6 na odru, nas bo zdaj 8 vokalista, perkusionista, tukaj skoraj moraš imeti, ne. Tudi sicer bi ga imeli, če bi bila situacija, kje bo Rožnata ali pa kaj, ne vem, ne. Skratka, to je Martin, oziroma Buco, ne, in naš prijatelj tudi ima v placu, ki mu pravi v Detroit, imamo skupne prostore tam, kjer vadimo skupaj, no nam rade volje priskoči na pomoč. Pa še naša Brežičanka Tadeja Molan, sicer pevka, tudi Big Banda Krško, si deli Stas z Laro danes. To je taka bolj intimna verzija, kjer se lahko bliže tudi dotakneš poslušalcu, ne. Prvi album so na glasbeno sceno sicer lansirali leta 2001. Menijo, da tukajšnji glasbeni trg takrat nanje še ni bil pripravljen. Ja, daleč nazaj, ampak itak, da se spomniš svojega prvega koncerta. Prva plošča je bila bolj rockerska, ne, in z naslednjo, s tem Nexasijem, ko smo zašli v pop vode, so nam nekateri mogoče zamerili to, ampak ekipa se menja, starejši si in poznaš sam sebe, bolj poznaš, tako da veš, kaj ti odgovarja. Do zdaj so izdali že 4 plošče, zadnjo Excuse My Imagination lani. Tako nekako se ti v življenju dogaja, tako nekako probamo mi tudi v muziko dati, ne. Se ne obremenujemo preveč, kam gremo, dokler projekt ni nekje pri koncu, no. Tako smo nekako vsako ploščo. Ampak mogoče, če dopolnim Laro, oziroma na naših koncertih ne fali težkih kitarskih rifov ali pa tega hard funka, tako mešamo žanre, no. V živo smo sigurno bolj pestri kot mogoče na samem albumu, kar je ponavadi normalna razlika med studijskim in živim bendom, ne, tako nekako. Zadnje plošče jih je sicer popeljalo v nekoliko drugačen zvok. Excuse My Imagination namreč odlikujejo elektronski zvoki in drugi glasbeni dodatki. Ja, nek nov stil je, ker nabavili smo nove inštrumente, nove pač sounde smo iskali, ne, ki bi bili nekako primerni tem času, v katerem živimo. Poslušamo tudi produkcijo, svetovno produkcijo in skušamo najti nekaj evropsko-svetovnega, no, pa slovenskega zraven. Ne more se vplivom, tako kot Lara pravi, se ne moreš čisto ogniti, ne. Sigurno pa tudi svoj sound imaš vedno, razen če nekaj ne kopiraš, ne. Tudi če bi hotel, da nimaš evropski ali pa da nimaš slovenski sound, boš ga vedno imel, ne. See
Številne njihove skladbe so se uvrstile tudi na MTV-jeve lestvice, kar je njihovo prepoznavnost tako znotraj kot zunaj meja Slovenije le še povečalo. MTV je dejansko te hitro predalčkajo, to je mogoče vsak to, mislim, saj verjetno, da je MTV bil res boljši čas, ni toliko teh reality showov, kot zdaj, Skratka, efekt je bil pa za nas samo dober, Smo veliko nastopili po država bivše Juge, prav zaradi MTV-ja oglašajo se nam fani iz Juge bivše in to je pred MTV-jem se nam to ni zgodilo, recimo, Skladbe večinoma nastajajo v lastni produkciji zasedbe Lilo Žame. Pri zadnji plošči Excuse My Imagination so le komad Rain Dance prepustili zunanjemu producentu. To, veš, ko se enkrat to spustiš, z no way out, veš, pa skozi. Imamo lep studio, pa se veliko dela, Se tudi nekje za druge ljudi tudi delamo, ampak skušamo biti bolj v ozadju, tako. O novi plošči sicer še ne razmišljajo, v naslednjih mesecih tako sledi zgolj kak singel ali koncert v živo, še dodajajo. Fotografska izkušnja je fotografski natečaj za mlade, katerega namen je v njih spodbuditi zanimanje za kulturno in naravno dediščino. Gre za mednarodni projekt, v katerem Slovenija sodeluje že 15 let. To je celoletni razpis za mlade do 21 let. Razdelijo se v dve starostne skupine, tiste recimo osnovna šola pa tiste starejši. Zaradi tega, ker vsak ima nekako svoje tehnične lastnosti, ki jih vlada. Tako da vsako leto izberemo neko temo, letos je bila to mestna dvorišča, na podlagi katere potem učenci oziroma dijaki ustvarjajo. Večinoma se to dogaja recimo v kakšnih fotokrožkih, imajo kakšne mentorje, nekateri so pa recimo starejši pa itak sami nekako se angažirajo. Namen tega natečaja sem mogoče pozabil vedeti, da je kulturna dediščina. Kulturna dediščina kot taka, da se mladi spoznajo z njo, da jo doživijo v tem času, ki obstaja in da je potem tudi probajo nekako pokazati nam oziroma drugim, kako oni vidijo to kulturno dediščino. Letošnja tema natečaja Fotografska izkušnja so bila mestna dvorišča, tudi zato, ker je v strokovni žiriji sodeloval Stojan Kebler. So pa strokovno žirijo sestavljali še 3 člani. Ja, žirije so bili 4, so bili nekako strokovna žirija, ki smo probali vsakega, ko bi rekel, aspekta nekako povabiti. To so bili Meta Krese, kot fotografinja in novinarka. Potem je bil Stojan Kebler, ravno zaradi njega recimo tudi mojster fotografije največjih v Sloveniji, starejši gospod. On je recimo delal pred leti Ptujska dvorišča in glih zaradi tega, ker ima tudi ta del je letos spada v Evropsko prestolnico kulture, smo mu tudi nek omaž naredili, tako da smo ga tudi potem povabili zraven, da bi tudi on sodeloval kot žirant. Potem sta bila pa še 2, to si bil arhitekt Isto Kovačič, pa antropologinja Anja Rebol. In oni so, dansko smo so vedeli, kakšen natečaj gre in da so sodelujo mladi. In potem so oni seveda preverili vse fotografije in seveda na določenih so se pa ustavili, ko bi rekel, mi bilo všeč in so tiste, ki jim bila ko bi rekel, najbolj všeč vsem, so jih nekako zmagovalna. Ne gre tako recimo neko tehnično plat, gre bolj za neko kreativnost, za izpoved fotografije, na ten pogled avtorja, kako vidi neko določeno stvar v prostoru. Žiranti so na fotografijah najbolj pogrešali prisotnost ljudi. Ker se pa recimo mogoče žirija pa najbolj pogrešala je pa to, da veliko jih je nekaj jih je poslalo take, ki so poslali recimo fotografije iz Nemčije ali pa iz nekih turističnih krajev, ki so mogoče že v osnovi mogoče malo
ko bi rekel, naredili napako, ker dejansko gre za našo kulturno dediščino, da se mi pač ukvarjamo z svojo identiteto, ne? Ampak pač tako je prišlo, ne? Tako da se take fotografije bile avtomatsko žal že v osnovi izloča, ne? Pa mogoče žirija pogrešala mogoče več prisotnosti človeka, ne? Ker recimo vemo, da pač, da ni to recimo kulturna dediščina neka mrtva narava, ampak je pač živimo z njo, ne? Ni to pač samo neka slaba stvar, ker recimo se propade, lahko je to dobro, lahko jo pač uporabimo v drugi vidik, ne? Na letošnji natečaj je sicer prispelo 151 fotografij v mlajši in 32 fotografij v starejši generaciji. Nagradi za najboljšo fotografijo sta v kategoriji mlajših dobili Kaja Lipej in Kim Krajnik, v kategoriji starejših udeležencev natečaja pa Meta Škvarč in Samanta Knapič. So pa nagrajenkam dodali še 18 fotografij ožjega izbora. Fotografirala sem v Hočah na Krasu, mislim nad Vipavsko dolino. In sem si v bistvu izvzela dan kot izlet in sem malo poslikala in ta slika mi je bila najbolj všeč in sem jo tudi poslala na natečaj. Se ukvarjam tako že 4 leta, imam tudi že par tako izkušenj s temi natečaji in to. To je pa res prva nagrada. Fotografirala sem en del mestnega dvorišča. Dvorišče je od lastnikov Šavli v Škofji Loki. Sem jo v mojem domačem kraju Mengšu sem jo posnela, pa ne vem, ta vodnjak sem slika in mi je ful všeč, pa sem to izbrala potem, da pošljemo. Število prejetih fotografij kaže na razširjenost fotografiranja in dostopnost kvalitetnih fotoaparatov. Tu je tako dvorezno, ne? Prvič je zelo dobro, ker je vsem dosegljiva, ne? Zdaj vemo, da včasih je bilo to zelo nek prestiž, ne? Si težko privoščil neko drago opremo in si se ne ustvarjal. Po drugi strani pa, kot ste omenili, je to res neke ogromno količine fotografij, dobesedno nepregledno, ne? Tako da je to res, ne? Ampak po drugi strani moramo vedeti, da tisti avtor, ki pa ve, recimo, kaj dela, je to pa zmeraj razumsko dela, ne? Tako da danes, ko bo on poslal tisto fotografijo, tako kot recimo natečaj vi pošljete recimo omejeno količino fotografij, recimo to so 3-4 fotografije, ne? Ali pa zadnja lahko samo ena, ne? Vi veste, zakaj ste jo poslali, ne? Če bi recimo po domače rekel, če bi bleferali, pač bleferali, najbrž ne bi nič naredili z njo, ker ni namen ta, ne? Se pa talentiranost mladih za fotografiranje lahko spozna že preko 1 ali 2 fotografij, pravi Boštjan. Ko enkrat pregledaš recimo 100-200 fotografij, ne, lahko hitro nekako razdeliš posamezne sklope. Ne, vidiš, eni pač fotografirajo, ko se jim nekako pač enostavno vsak, kar vzameš fotoaparat, tu je recimo hiša in narediš centralno kompozicijo, samo ta na prvo žogo, ne, mi pravimo. Ne. Potem so drugi recimo sklop fotografije, tako kot recimo, ko so zelo vedeli, kaj hoče, imajo nek objekt in potem so ga večkrat sledili v različnih časovnih recimo, pogojih. Ne? Tam se že vidi, da je on zelo bil angažiran, recimo, se vedel, kaj hoče narediti. Potem so recimo tretji, ne? Kjer se vidi zelo velik vpliv recimo mentorja. Ne? Projekt je vsako leto predstavljen v Palači Sveta Evrope v Strasbourgu, kjer je poleg slovesne podelitve diplom postavljena tudi skupinska razstava nagrajenih fotografij iz vseh držav in kamor bodo, predvidoma decembra, odšle tudi slovenske nagrajenke. V srednji šoli Josipa Jurčiča Ivančna Gorica je vzklil novi pesniški up. Aljaž Levstek, ki je pred nekaj meseci postal tudi zlati maturant in tako uspešno zaključil svoje srednješolsko izobraževanje. Pred dnevi je predstavil svojo prvo pesniško zbirko z naslovom Proti tebi. Knjiga je bila pač veliko presenečena. V glavnem notri so zbrane nekako po lastni presoji malo boljše pesmi iz teh 3 let. Je bil pač tudi nekaj predlogov, na kaj bi bilo lahko noter, je pa noter okrog, mislim, da je okrog 30 pesmi, skupaj z ilustracijami, tudi dajo poseben ton tej knjigi, tako da je pa to velik projekt. Več profesorjev je sodelovali zraven, moja mentorica Majda Simonič, potem Dragica Šteh, seveda oba ilustratorja, Vesna Van Miden in Viktor Zupančič. Tako da, ja, to je velik projekt. Sicer pa je bil Aljaž zelo presenečen, ker mu je pri rosnih 18 že uspelo izdati nekaj povsem svojega.
Ja, to je kar nekaj nenavadnega za tako mladega, no, ampak je bila neka vzporedna dejavnost, poleg tega recimo nekega stresa, kar je recimo srednja šola po eni strani kar naporna, ne, in je tudi neki izhod, ne, da probaš nekaj v sebi nekaj globega poiskati, no, in tako da sicer se to glih pogosto ne dogaja, no, ampak ja, jaz sem se kar srečen zaradi tega, no, sem se nekako v tem našel, ne. Pravijo, da prve ne pozabiš nikoli. Svojo prvo pesem, to je pa v bistvu nekako pred 3 leti, mislim, da je bil glih začetek drugega letnika, pa to so bili res še tisti prvi začetki, zelo nekako romantični, Puškin in tako naprej, da pa se je počasi to spremenilo, no, in ja, počasi gre v različne smeri, no, tako da ja, je kar za 3 leta, no, ne vem, kar precej, no, sicer imam različna obdobja, no, enkrat zelo gre, drugič malo manj. Pesniško zbirko Proti tebi so sicer dobili vsi dijaki ivanške srednje šole, ki so letos uspešno zaključili maturo. Pesmi se dotikajo več tem. Teme pesmi predvsej nekaj ljubezenskih, potem nekaj tudi družbeno-kritičnih, se pravi bivanskih, pa predvsej presvetljivo tudi nekaj poetoloških, se pravi o samih pesmih, ne, o pesniški tematiki. Tako da, ja, v bistvu kar vse 3 te večje teme, no, za obsegamo. Aljaž ima številne literarne vzornike. Seveda, nekako bolj resno pesnico sem začel zaradi Alojza Ihana, ki ima tudi zelo, zelo podoben slog mojemu. Potem pa recimo Jacques Prévert, francoski pesnik, je pa tudi nekaj posebnega v svoji preprostosti zelo veliko pove, no, je pa tudi eden izmed takih pesnikov, ko ga rad vzamem v roke in preberam, no. Pesništvo ima v Sloveniji bogato tradicijo in, kot so prepričani Aljaževi podporniki, tudi svetlo prihodnost. Na okrogli mizi pod okriljem Slovenskega tedna glasbe je v Novem mestu tekla beseda o stanju slovenske glasbene scene. Gre za mednarodni projekt, ki je letos marca zaživel v prvi ediciji, organizatorji pa z razpisom za glasbene izvajalce že napovedujejo njegovo drugo izvedbo, in sicer februarja 2013. Slovenski teden glasbe je ena platforma povezovanja. Se pravi povezovanja glasbenikov, povezovanja glasbenih novinarjev, glasbenih entuzijastov, lastnikov klubov, se pravi vsem, ki jim je glasba skupna. Da se v tistem tednu glasbe združijo, se med sabo pogovarjajo in seveda hkrati tudi namen povezovanja med bendi in njihovo, v bistvu, da bende pošiljamo v tujino, no, da postajamo en eksportni center. Prvi slovenski teden glasbe je pokazal neke smernice, kje v Sloveniji smo. Kaj vse bi še mogoče mogli, na kaj bi mogli biti pozorni, ko mogoče nismo bili, pa poskušamo potem z vsakim letom, ker to bomo delali na letni ravni, probamo čim dlje, popravljati stvari, ki bi pomagale, da se bendi pač začnejo bolj angažirati, da začnejo več igrati, ne samo na mednarodni, ampak tudi na lokalni ravni, ne. Beseda je seveda tekla tudi o tistih glasbenih smernicah, ki naj bi jih ubrali naši glasbeniki. Smo kar evropski, ravnokar smo se vrnili iz festivala Waves Vienna, ki je naš partnerski festival. In tam je recimo nastopila slovenska skupina Zebra Dots, ki so lani bili eni od izbrancev, bi temu lahko rekli. Se pravi, na prvi ediciji Slovenskega tedna glasbe smo 3 skupine potem peljali na Exit, Ziget, Taranejo in Waves Vienna. In recimo na zadnjem Waves Vienna spadamo čistja, kot spadajo vsi ostali. Nič ne štrlimo preveč, hkrati pa tudi sodimo tam v tisto neko povprečje. Ampak gre čisto v dobro smer, ni nič narobe z njo, ni bolna. Ima samo ene take porodne krče, občasne. Nikakor pa ne gre v duhu sodobnega časa podcenjevati vpliva, ki ga imajo pri uspehu glasbenikov tudi menedžerji. Ugotovili smo, da je mogoče to problem majhnosti slovenskega trga, ampak kar se tiče preboja ene skupine ali pa nekega razvoja, pride do neke točke, kjer se bend ustavi. Nekako
v svoji kreativnosti grejo naprej, v svoji tržnosti pa nekako se ustavijo in ne vejo, kako dalje. No. In se mi zdi, da moramo na tem področju še, to je pač tudi naša funkcija, ki jo želimo proizvesti, da izobražujemo ne samo bende, ampak nekaj ljudi, ki želijo ustvarjati z bendi v ozadju, da jim pomaga, da lahko potem tudi vse tržne strani gre zadeva dalje. No. Pogosto pa situacija pripelje do tega, da so si bendi eden drugemu premalo v pomoč. Bendi za bende pomeni, da bend gre pogledati drug bend na njegov koncert. Mislim, da ni važno, ali je skupina nova, ali je že ustaljena, ali je stari bend, nobenemu ni najlepše, če nima nikogar pod odrom. Se pravi, da niso samo tvojih 5 prijateljev, ki te pač pridejo poslušati vedno, ampak da pride še nekdo drug. Ne? In se pravi, zakaj potem ne kot glasbenik ne greš poslušati enega drugega benda? Mogoče poznaš njegovo glasbo, mogoče ti ni všeč na prvo žogo, daj mu pač priložnost. Ne? Bodi tam, ker bo njemu lepše, tako kot je tebi lepše, če ti gledaš če ti nastopaš pred polno dvorano. Ne? Veliko pa se seveda dela tudi na tem, da se v klube in na koncerte vrne čim več ljudi. Slovenska publika zna biti kar hvaležna. No? Jaz mislim, da kar se tega tiče, če primerjamo z ostalo evropsko publiko, mislim, da kar se tega tiče, noben bend nima kaj reči karkoli. Ne? Ampak je pa bolj to, da jih pripravimo do tega, da so radovedni. Mogoče radovednosti malo premalo, pa želje po odkrivanju nekih novih glasbenih izvajalcev. No. To nam mogoče manjka. Kar se pa tiče, ko pa enkrat pridejo, poslušajo glasbo, pa mislim, da so kar hvaležna publika. No. Vedno manj glasbenikov se odloča, da ovekoveči svoje izdelke, bodisi v obliki albuma ali videospota. Prvo recimo vprašanje je, ki je bolj pogosto, če se splača še delati album. Ne? Album je ena super vizitka. Ne? Vse ga splača narediti, tehnologija šla naprej. Tudi videospot se mi zdi, da je ena stvar, ki te lahko kot band zaznamuje. Če greš ti v eno izjemno kreativo pri videospotu, si lahko tudi na tak način opazen. Ne? Se mi zdi, da je to mogoče še ena stvar, ki bi jo radi malo bolj spodbudili. Bodi drugačen, ampak ne spet zdaj ekstremno drugačen, ampak pač naredi nekaj čisto malo drugačnega, kot delajo ostali. Zmisli si neko svojo formulo. Vprašanje preživetja z glasbo je v trenutni situaciji še toliko bolj aktualno. Vse več ljudi ima tako poleg glasbene še drugo, finančno donosnejšo kariero. Ustvarjanje glasbe je delo, ne? To je res. Je pa predvsem v večini primerov nažalost še vedno hobi. Pri nas veliko izvajalcev je takšnih, ki poleg ustvarjanja glasbe počne še nekaj dela nekje. Ne? Ampak jaz mislim, da je to napačno vprašanje, ker to ne bi smela biti prva in razlog, zakaj sploh ti greš ustvarjati glasbo. Ne greš ustvarjati glasbo zato, da boš od nje zaslužil, greš ustvarjati zato, ker se ti zdi, da si kreativen in da lahko na nek način to kreativnost pokažeš in da bi lahko zaradi tega bilo določenim ljudem lepše, ker bi pač poslušal tvojo muziko, tvoje ustvarjanje. Obstaja pa tudi več načinov, kako lahko že uveljavljeni bendi pomagajo tistim, ki šele ustvarjajo svoje glasbeno ime in prepoznavnost. Najprej je recimo spodbuda to, ne, da gre nekdo iz znanega benda poslušati neznani bend. Ker je bilo vsakemu od njih, preden so bili znani, verjetno nekaj najlepšega življenja, da si videl enega, ne vem, ali je bil to kitarist ali je bil bobnar, ki je tam od zadaj pri šanku pa te je poslušal. Ne. Se mi zdi, da to je prvi korak, če bodo starejše generacije začele hoditi poslušati mlajše generacije. Recimo po smislu idola ali pa ne vem, nekdo, ki ga ti obožuješ, ne vem, je mogoče kitarist in pride na tvoj koncert, je to čast. Se pravi, da ti dobiš, da kdo te poboža, bi lahko temu rekli, ne, za tvoje ustvarjanje. Ni važen tisti honorar, recimo, ki si ga dobil. In to se mi zdi, da taki prvi koraki k temu, da bomo imeli čim manj pritoževanja, da slovenske scene ni. Slovenska scena je in pač še vedno bo in bo še zelo dolgo obstajala. Prireditelji zagotavljajo, da bo Slovenski teden glasbe 2013 pomemben dogodek. Opažali smo, da potrebujemo, da neka vrzel tukaj. Opazili smo, da potrebujemo nek dogodek, kjer se bojo srečevali vsi, ki na glasbenem področju ustvarjajo, ki so del glasbene scene tako ali drugače, da rabijo nek dogodek, neko stvar, ki bi jih povezovala. In Slovenski teden glasbe ne povezuje in ne izobražuje samo na lokalni ravni, ampak se odpiramo tudi mednarodno. Dajemo možnost, mogoče tisto upanje, ki smo ga prej omenjali, da ga glasbeni izvajalci nimajo, jim dajemo neko svetlo lučko nekje na koncu, da pa obstaja tudi zanimanje za slovensko glasbo v tujini.
To je za danes vse. Bodite z nami tudi čez 14 dni, ko bomo raziskovali nove podvige dolenjskih fotografov. Manjkali pa ne bomo niti na najboljših stand-up večerih in koncertnih dogodkih. Do takrat pa, brez panike. Bil bi tvoja barva v laseh, na usta ti prilepil bi nasmeh. Lahko sem tudi solza, ko jočeš se. Bil bi črno vino, da popiješ me. Jaz sem hladen veter, ko ti vroče je, ko je hladno pulover, da se grejem te. Kot tvoja rdeča šminka na ustnicah, na tvoji roki ležal bi kot beli prah.